vtisi po nepozabnem evropskem večeru se še niso polegli, a smo se čez 4 dni že vrnili v Ljudski vrt na nadaljevanje ligaškega tekmovanja. Po dvoboju z Apoelom, ki je pobral veliko energije, so v začetni enajsterici ob vratarju Handanoviću ostali le Rajčević, Viler in Bohar. Toda vijoličasta četa deluje usklajeno v vseh podobah. Nove zamisli, nova energija in že v 5 minuti se stresla prečka. Črnic je izvajal kot, nato pa je Drviševič silovitim udarcem zatresel prečko. A se s tem gostje še niso rešili, žoga se je odbila do Mendija in po njegovem poskusu z glavo je vratar Obradović s krajnimi močmi preprečil gol. O posredovanju na golovi črti so odločali milimetri. Naslednji je novomeškemu vratarju dlani ogrel Črnic. Obdobje popolne prevlade pa se je stopnjevalo in v 20 minuti je že drugič okvir gola preprečil veselje. Akcijo je z oduzemom žoge začel Dodlek, jo spravil do Fajča, ki je na desni strani opazil Boharja. Ta je poskrbel za predložek v kazenski prostor, kjer je Mendy s spretnim poskusom zatresel prečko. In če je dvakrat okvir gola preprečil vodstvo, tretjič nogometaši Krke niso več imeli zaveznika. Po nizu uspešnih podaj sta Viler in Črnic v zaključnem delu kombinirala na levi strani, ob natančnem predložku Vilerja pa je Mendy prefinjeno usmeril žogo v levi kot. Za vodstvo pred odmorom in zadetek številka 3 v letošnjem prvenstvu. Mene posebno veseli da smo bili angažirani svih 90 minuta, da smo bili ozbiljni, da smo bili odgovorni i da smo da se nismo opuštali, da nismo dozvolili da nam protivnik fački niti u jednu priliku. Razmerje moči se tudi v drugem polčasu ni spremenilo. Ob prvi obetavni situaciji pred gostujočim golom po vrnitvi iz slačilnice je Fajič podal do Črnica, ki je vtekel v kazenski prostor, ciljal nasprotni kot, a je Dežmar uspel izbiti žogo. Potem pa 58. minuta in trenutek za poseben aplavz za mojstrovino. Amir Drviševič je dvignil na noge gledalce z izjemnim golom, prvim za NK Maribor in takoj za večkratno predvajanje. 21-letnik, ki se bolj zanaša na levo, je tokrat zadel z desno nogo. Oto sem to že nekdaj slišati, moj ime in priimek, ko se da gol na stadionu. Tako da to sem doživel, upam, da bo še več takih. Bolj sem izpostavljal levo nogo, ker sem levičar, drugač pa probil sem tudi z desno. Evo. Lahko bi rekel, sedla mi je. Lepo je izgledal strani, jaz mislim, da. Zadela sta Mendy in Drviševič, le malo pa je manjkalo, da bi se med strelce upisal tudi tretji novinec, ki je pred sezono prišel v naše vrste. Dodlek je podal do Tavaresa, kapetan takoj po vstopu v igro, z natančno podajo poslal Boharja proti vratarju, ki je ob soočenju poslal žogo mimo Obradovića, a tudi mimo želenega cilja. Kmalu še ena preizkušnja za goste z Novega mesta, Filipović je popeljal proti napad, podal na levo stran Fajču, ki mu ni uspelo priti do učinkovitega zaključka. Je pa že v naslednjem poskusu zatresel mrežo. Črnice izvajal kot, Fajč pa z glavo zabil žogo v mrežo. Za končnih 3-0, čeprav se je do konca tekme še veliko dogajalo. Prisotna je bila tudi želja po četrtem golu. Mertel je v zadnjem mariborskem napadu podal do Tavaresa, ki se je med prodorom otresel spremstva, z roba kazenskega prostora pa usmeril žogo ob levi vratnici. Sodnik je označil dvominutni sodniški podaljšek in v zadnjih sekundah smo pospremili še eno najbolj nenavadnih odločitev. Vučkić je med prodorom v kazenskem prostoru zgrešil žogo in padel. Mevlja se ga ni dotaknil, niti Mejač. Sodnik Balažič pa je na začudenje vseh pokazal na belo točko, ter ob tem Mevlji še drugi rumeni in s tem rdeči karton.
Protesti niso zalegli, vlogo izvajalca 11-metrovke je prevzel Ibejšek, vendar je Handanović z izjemnim posredovanjem obranil njegov udarec in ostalo je pri mirnih, brezhibnih 3-0. Mi smo se dobro pripravili na tekmo. Jaz mislim, da smo po celi 90 minut da smo predavladovali na igrišču. Već smo bili razigrani, imeli smo dosta priložnosti i zasluženo smo zmagali.